Pozdravljeni! Pri nas na Ptujskem koncu je eden najbolj znanih pustnih likov Kurent, s katerim poskušamo Slovenijo predstavljati tudi v svetu. Pravi pomen imena Kurent je še danes neznan. Legenda pravi, da je Kurent nekoč z nitjo privezal smrt za drevo, tako da v času, ko je on hodil po zemlji, ni nihče umrl. Druga legenda pravi, da je bil Kurent prekrasen mladenič, ki so ga nenehno oblegale ženske. Da bi zbežal pred njimi, se je zatekel v puščavo in tam prosil Boga, naj mu skazi obraz. Bog ga je uslišal in mu podaril tak obraz, kakršnega poznamo danes. Ko se je vrnil med ljudi, so ženske bežale pred njim. V spomin na prekrasnega mladeniča pa so začele praznovati pustni torek z razposajenimi norčijami. S pomenom Kurentovega obredja se je na Ptuju ukvarjal dr. Štefan Čelan, ki je skozi svoje dognanje, kot pravi, prišel do ugotovitev, ki bodo po njegovih besedah razburkale javnost. Kurent, korant, ali veš, kdo si? Doktor Štefan Čelan, lepo pozdravljen. Smo nekako v tem pustem času na Ptuju. Vedno govorimo, da smo prestolnica pustnega časa, ampak vseeno smo pa tisti, ki imamo nekaj posebnega med vsemi mesti. Imamo ta misticizem, imamo to bogato etnografijo, bogato zaledje in seveda, ko govorimo o kurentovanju, že sama beseda je skovanka iz Kurenta. In ravno o tem sem nekako želel z vami spregovoriti. Vi ste kar nekaj svojega prostega časa tudi namenil temu, da ste raziskovali, kaj sploh Kurent je. Vedno znova se pojavljajo tudi na kakšnem promocijskem gradivu, ko kdo točno ne pozna same vsebine, pa vidimo, da je Kurent maska, ki šaljivo odganja zimo. Ne? To nas malo zbode, najverjetne. Oziroma predvsem vas. Ja, torej, res je, da se že leta in leta sam in neka manjša skupina ljudi trudimo obuditi tisti praspomin, odkot pravzaprav je ta dediščina, s kakim razlogom, ne, so si naši očaki umislili to vrstni, jaz mu rečem, res obred, ker res gre obred, ne, zakaj si je nekdo, ne, v neki davni zgodovini zamislil, rečimo temu tako, fizično naporno, zelo fizično naporno in zahtevno opravilo. A mislite, da je to res naredil zato, ker se je želel šaliti? A mislite, da je ta obred res nastal iz potrebe po norčevanju ali zaničevanju nekoga do nečesa? Torej, to so vsa vprašanja, ki sem si skozi življenje zastavljal in enostavno mi to ni dalo miru. Ne? In te definicije, ki sem jih poslušal, ali pa te pripovedi, ki sem jih poslušal, so se mi vedno zdele nekako za lase privlečene, niso se mi zdele realne. Ko pa sem tudi sam začel si nadel to opravo in sam začel opravljati ta obred, ne? Potem sem pa prišel do tega trdnega prepričanja, da torej, ta obredja niso nekaj, kar sodi v skupino karnevalskih mask. Torej, karnevalske maske ali pa karnevalsko ličenje in oprizarjanje je na nek način namenjeno vsakodnevni politiki, satiri, kritiki, burkaštvo in tako dalje. Ne? Zelo težko pa boste torej Kurentov obred ali vsa obredja vseh etnografskih likov, ki jih imamo mi devet, ne, težko boste za enega orača opredelili kot burkača. Težko boste rekli enim ploharjem, ne, z njihovo globoko sporočilno vrednostjo, dekle, če boš preveč ošabna in tako dalje, boš pač na koncu ostala s plohom. Ostati s plohom pomeni ostati brez družine, pomeni ostati brez eksistence in tako dalje. Skratka, te sporočilne vrednosti, ne, so izjemno globoke. In ko se poglobite, ne, v podobna obredja po svetu, potem preprosto vidite, ali pa moja spoznanja so me pripeljala do tega, da so Kurentova obredja neke vrste kolektivni šamanizem. Ne, torej človek ali pa naši predniki so se zagotovo bolj poglobljeno zavedali, kaj pravzaprav
človek pomeni v tem prostranem vesolju, ne, in da nek nespoštljiv odnos človeka do vsega, kar biva okoli njega, ne more človeka osrečevati. Če torej ti brez neke kritične distance ali celo iz neke objesnosti in iz neke požrešnosti in pohotnosti uničuješ naravo okoli sebe, uničuješ živalski svet, uničuješ rastlinski svet, vrtaš v zemljo, izkoriščaš rudna bogatstva, za seboj pa postiš seveda ogromno neke umazanije, a mislite, da se ti to lahko dobro konča. Torej, ta izhod za človeka pri tem početju ne more biti dober. In skozi zgodovino so se tega zavedali naši očaki in da bi na nek način preprečili, ne, ali pa ozavestili človeka, kaj človek pravzaprav je, ne, da človek ni samo fizično telo in neki fizični stroj, ne, za trošenje materialne bogatstva, ampak da je človek predvsem prvenstveno duhovno bitje, ne, z svojimi čustvi, z srcem in tako dalje, in da če jih zna na pravi način uporabljati, če torej ti znaš na pravi način uporabiti svoj tvojo čustveno podstat in duhovno podstat, da ti je lahko na tem planetu Zemlja in tem univerzumu znatno, znatno lepše in bolje. In seveda, da bi ljudem nekako približali, ne, ta pogled, so zato uporabili impozantno sliko. Se veste, ena slika pove več kot 1000 besed. Upam, da si znate predstavljati, kaj pomeni, ko otrok, ki je star 2 do 3 leta, zagleda pred seboj kurenta. To je slika, ki je ne moreš nikoli več izbrisati iz spomina. In če k tej sliki jutri dodaš pravilno opis, kdo kurent je, ne? Torej, da kurent ni nek karnevalski šaljivec, ampak da je to, kar on počne, plemenito dejanje, 40 kg ima na sebi, težko diha, fizično trpi in tako dalje, z namenom, da tebe osreči. In da se trudi za to, da spreminja zavedanje človeka o tem, da ni vseeno, kar boš jutri naredil z zemljo, kar boš naredil z vodo, kar boš naredil z zrakom. In da vse, kar je okrog tebe na nek način, sobiva z tabo in ti si močno soodvisen od vsega tega in imej spoštljiv odnos. In če torej to otroku poveš in mu to pokažeš, sem jaz prepričan, da se njegov tako, da se njegova tako čustvena kot duhovna inteligenca dvigne na nek višji nivo. In jaz trdim, ne, torej, da so ta naša obredja skozi zgodovino namenjena spreminjanju in dvigu zavesti o tem, kdo ljudje pravzaprav smo in kakšni bi naj bili. V mesecu, torej, ki je pred nami, bo izdana tudi knjiga in v tej knjigi na široko opisujem argumente, zakaj so torej kurentova obredja kolektivni šamanizem in torej kaj vse lahko kot šaman ali pa kot kolektivni šaman dosežeš, vkolikor ta obred upravljaš na pravilen način. In ne bom izdal vseh podrobnosti v tej knjigi, ker potem seveda ne bo zanimivo to čitati. Morda samo 3 najpomembnejše ugotovitve, ki sem jih tudi jaz na svoji lastni koži doživel. Ne? Torej, odkar upravljam to plemenito obredje, upravljam ga pa že tako dolgo, da sem se postaral v njem. Ne? In torej, najnižji nivo, ne, ki ga lahko skupina kurentov doseže, je nivo dviga nekega prepričanja, ne, da ti v tem letu ne more iti slabo, ne, če so bili kurenti na dvorišču, saj so ja prišli z namenom, da me osrečijo. Ne. In torej, ta vpliv na lastno prepričanje, ko vam je najtežje, ko vam nekaj ne gre in tako dalje, rečete pa ne, pa saj potrudim se, ne, bili so tukaj, bili so z tem namenom, ne, da mi na nek način
na nek način pomagajo. In torej se veste, ne? Če ste optimistični, če ste pozitivno gledajoči in tako dalje, boste zagotovo vse probleme in težave laže reševali, kot če pri vsakem najmanjšem klancu obupate in rečete, ne, to ni za mene, saj to ne gre. Ne? In torej tako imenovana ta moč pozitivne motivacije, ne, je najnižji nivo, v kolikor skupina kurentov pride z tem namenom. Torej namen od kurentov je pomemben. Torej imeti 1000 evrov in si kupiti opravo, ne, in jo izrabljati, zato ker preprosto rečeš, ne, zakaj bi pa jaz gostilni dal za špricar, če si lahko kurentovo pravo dam gor, pa grem k ljudem na dvorišče, zato da bom tam nekaj dobil zastojn. Kdo si za to nadane kurentovo pravo, ta boljše, da je nikoli v življenju ni nadel na sebe. Ne? In torej osnovna naloga kurentov in skupine je, da skupina pride z tem namenom na dvorišče. Ne? Drug višji nivo, ne, ki ga seveda lahko dosežemo kot kolektivni žamani, pa seveda je, da kurent postane pravzaprav tvoj duhovni partner, tvoj duhovni prijatelj, ki ti pomaga duhovno rasti, da postaješ boljša oseba, da si v kritičnem trenutku, ne, ko si na razpotju ali bi zene komu povzročil zlo ali škodo, ali rajši rečeš, ne, glej, če bom to naredil, ne, bo škoda in zla še samo več. Rajši potrpim, ne, in rajši naredim neko plemenito dejanje. Ne. Torej, temu se reče na nek način duhovna rast, ampak da pa to kurenti lahko dosežejo, morajo tudi sami že imeti dovolj razvito duhovno inteligenco in tudi s tem namenom morajo priti na dvorišče. S tem namenom morajo priti do hiše, ne, in ta obred opraviti s tem namenom. Ne, torej ples, vse ostalo, zvok, ritem. Najvišji nivo, ne, je pa seveda zdravljenje. Ne. Torej zdravljenje se pa doseže na način, ne, ko kurenti sami pridejo v tako imenovano holotropno stanje zavesti. To se zdaj sliši kunštno, ampak to se pa da doseči, ne, v kolikor se ta obredni ples, ki ga kurenti opravimo, opravi pod pravilnimi pogoji. To pa pomeni, da moreš in ta ples, ne, obredni, more biti opravljen v izjemno visokem ritmu. Ne. Torej, telo se pod kožuhom mora segreti na skoraj 40 stopinj. Kisik, ki ga vdihuješ, ne, ti mora pasti pod tisto kritično mejo, ne, da praktično končno že sapo loviš in med tem seveda moraš imeti jasno namero, da torej želiš priti v to meditativno stanje. Ne? In seveda takrat, ko ojameš zvok, ritem zvoncev, ne? Torej cela skupina kurentov mora imeti ritmični skok, torej morajo biti popolnoma oglašeni. Torej, vkolikor opravljajo obred in slišite plink, plank, plunk, ne? Torej, to mora biti dum, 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 ne? Zelo enakomeren, torej ritem, ne? In če je seveda domačin, ki te sprejme, ne? Tudi pripravljen to sprejeti in ozavestiti, je učinek izjemno hiter. Ne? Vkolikor domačin, ki ti prije na dvorišče, ni ozaveščen do tega nivoja, ne? Vendar le, ne, ta obred, ki je bil upravljen, vpliva na naše nezavedno. Torej, jaz v tej knjigi zelo podrobno opisujem, kako iz nezavednega se neka zadeva ozavesti in tako dalje. In ta zadeva deluje. Ne? In jaz sem v vseh teh svojih letih, ne, kar izvajam ta obredja, moram reči, da mi je uspelo vse to, o čem govorim, prva dva nivoja praktično doseči vedno, ko pridemo tam, kjer smo povabljeni in kjer smo zaželjeni. Ne? Tega zadnji stadij sem pa v svojem življenju doživel 7-krat, nič več, ker je torej to izjemno, ne, torej izjemno, prvič moraš imeti skupino, ki so na enakem zavedanju in nivoju in želijo ta obrat tako opraviti. Drugič je pa to prestop v to višjo holotropno stanje zavesti, ne, to je napor. Torej, zato moraš imeti kondicijo, moraš imeti moč in moraš biti pripravljen, ne, da telo pripelješ do tega visokega nivoja ritma, ne. In kar je najbolj zanimivo je to, ne, torej, da vam telo gori, imate vročino skoraj 40 stopinj, popolnoma ste v savni, v znoju, ampak če hočete čutiti utrip,
Ja sem, ko sem to prvič doživel, sem bil neverjetno prestrašen, ker mi je torej srce udarjalo z 50 udarci. Ja sem pa zrak lovil komaj, slike so enostavno dobile drugačno podobo, zvok drugačno podobo, vse je dobilo drugačno podobo. Ne? Tako kot je to značilno za seveda holotropna stanja zavesti, ki jih danes dosegajo torej terapeuti in tako dalje, imate posebne sisteme holotropnega dihanja, zvoka in tako dalje. To so vse metode, ki jih lahko dosežete tudi brez kurentove oprave. In torej, ta obredja, ne, za ta obredja in za taki način izvajanja obredja ne boste seveda meni težko rekli, da sem pustna norčava šema, ki nimam kaj drugega početi, kot da bi odganjam zimo in v deželo prinašam pomlad. In jaz seveda vsem tistim, ki to ponavljajo, povem, če bi že kurenti imeli kaj z letnimi časi, ne, potem je naša narava dobrota zahvaljevanje. Mi se kvečemo zahvalimo zimi, ne, da je odpočila zemljo, da je omogočila rodnost in tako dalje. In bi kvečemo peli hvalnico zimi, ne, in hvalnico prihajajoči pomladi, ki prihaja brez kakve zgodbe, da bi v zimi videli kaj slavega. Ne. Morda v zimi v prenesenem pomenu lahko nekdo reče, ne, če imaš zimo v glavi, ne, da je tvoj duhovni in duševni svet ni ravno uglašen. V tej prispodobi bi še človek morda to razumel. To, kar se pa vsakodnevno pojavlja v medijih, pa seveda moja želja je, ne, da nehajmo to uporabljati. Ne. Preprosti stavek si zapomnite, dobro je delati dobro, ne, in razumeti, da smo medsebojno vsi zelo soodvisni in torej osnovno poslanstvo kurenta je, da nam pomaga to ozavestiti, pa ne samo ozavestiti, da tudi to vpliva tako na nas, da to počnemo. Ne. Ne takrat, ko je pusta konec, tak, ne, zdaj smo zgodbo razumeli, zdaj smo ta obredje razumeli, jutri pa nam je vseeno in bomo zopet, ne vemo, nas ne žali vodo, zrak, zemljo, prepirali se sosedom, z bratom, z otroci, ženo in tako dalje in tako dalje. Ne, torej, bi lahko pri tem obredju, pri kurentu rekli, da gre za božanstvo? Zdaj, enkrat sem bil povprašan okrog tega, ali celo ukaran, ne, če zdaj delam jaz nekega svetnika novega, nekega novega svetega, ne vem, kurenta, ne, torej ne daleč od tega, ne, torej vsa ta stanja, ne, zavesti so normalna stanja. Razlika je samo v tem, da smo mi na to pozabili, oziroma na eni strani so nas tako verstva, kot sodobna znanost, pravzaprav prepričali, da mi o sebi kot o duhovnem in duševnem bitju sploh ne razmišljamo. Ne? Vidite, vsa vrhunska pamet se danes ukvarja in išče najmanjši delec, ne? In ko bo našla najmanjši delec, bo znala baje pojasniti, kako je nastalo vesolje in iz tega najmanjšega delca bova midva točno vedela, zakaj sva se rodila, kakšna je najena vloga v tem prostranem vesolju. Prosim vas lepo, to so torej pravljice za male otroke, ne? Kako človek pride, ne, do tega, da postane boljšo, bolj visoko razvito duhovno bitje, teh poti je veliko. Nekdo, ne vem, nekdo enostavno meditira, nekdo gre v nek cerkveni objekt, moli, tretji gre po neki drugi poti. Torej, na vrh velike gore, ne, je veliko poti. Ne, smiselno je edino to, ne, da se zavedamo, da potujemo k tej veliki gori, ne, in da potujemo na vrh. Ne. In torej, kurent v tem primeru ni nobeno posebno božanstvo, ne, ampak je enostavno dovolj duhovno razvit posameznik, ne, ki razume, ne, da je lahko s pomočjo tega obreda lahko drugim, ki so manj duhovno razviti in tako dalje, pomaga na tej poti. In seveda, če si želimo vsi dobro drug drugemu, ne, potem je ta pomoč je kako dobro došla. Na podlagi vsega, kar sva zdaj že povedala nekako, ste tudi morala povedati ob 60. kurentovanju, ambasador kurentovanja, torej v letošnjem letu, ste pa tisti, ki je nekako tudi zaslužen za to, da smo pred leti prišli do vpisa kurentovega obredja v UNESCO. Ja, torej,
ne bi si želel sam sebi seveda pripisovati vseh teh zaslug. Tu nas je bila kar ena ekipa ljudi, ki smo na tem področju delali. Je pa res, da sem med tistimi, ki je prvi začel o tem razmišljati že davno, že v ranki države, že v prejšnji državi, ne, ko je profesorica Kornhauserjeva uspela pripeljati prvi domicil UNESCO v takratno Jugoslavijo. In torej to je bil domicil za njeno strokovno področje, na katerem je delala, in takrat sva z njo o tem razpravljala in me je podučila, ne, da za to, da lahko prideš na UNESCO seznam, mora najprej država sprejeti toliko in toliko nekih dokumentov in tako dalje. In seveda v celem tem postopku, da smo zadevo lahko vpisali na UNESCO seznam, je torej lokalna skupnost, država, društva, vsi ostali, ki smo pri tem sodelovali, ne, pomagala. Res pa je, ne, da pa smo z našimi prizadevanji na nek način vedno bili malo potisneni na stran. Ne. Kljub temu, da smo prvi dali pobudo za UNESCO nominacijo, veste, da sta se pred nas uvrstila dve nominacije, torej Škofjeloški pasijon je uspel, Kranjska klobasa ni uspela, ne, in seveda v tretje ponavadi, tako kot pravijo, v tretje ponavadi gre rado, ne. In res je, da sem takrat večino besedil, tekstov in vsega, kar je bilo potrebno, se s tem ukvarjal, z fotogradivom, s filmskim gradivom in tako dalje. Ampak bolj pomembno od vsega tega je to, ne, da smo uspeli odgovorne ljudi na vladnem nivoju prepričati, ne. Izjemno me pa veseli, ne, torej, da je kljub veliki skepsi, ne, da bi se to sploh dalo zaščititi, ne, UNESCO komisija pa to prepoznala kot eno najboljših nominacij in smo celo bili proglašeni kot tistem letu najboljše pripravljena in oddana nominacija. Kar malo obžalujem je torej to, ne, da smo znotraj države bili tako togi, ne, in te resnice, o kateri sem vam prej govoril, ne, se ni dalo tako eksplicitno zapisati in moral sem biti pravi mojster v besedah, ne, da je v UNESCO nominaciji vseeno rdeča nit tega duha, kaj bi pravzaprav ta obredje naj predstavljala, uspel zapisati. Besedo obredje so mi pa prepovedali. Ne. Torej, želel sem, da bi naslov nominacije bili Kurentovi obredi, ampak ne, morali smo preiti iz obreda na Kurentove obhode. Ja sem pa seveda globoko prepričan, da so to obredne prakse in v knjigi, o kateri sem govoril, je na dolgo in široko napisano in utemeljeno, zakaj to ni pustna šega, ne, ampak je to kolektivni šamanski obred. Morda dajva za konec samo povedati, kdaj bo predstavitev vaše knjige in pa ali bo potem tudi v prosti prodaji? Ja, torej, kar se tiče knjige, ravno v preden sem prihajal sem, do vas sem dobil krtačni otis. To pomeni, da je knjiga že v tiskarni. In torej knjiga bo, svečana promocija knjige bo 20. februarja v Dominikanskem samostanu zvečer ob 18. uri. Seveda vsi, ki vas dediščina in to izjemno narodovo bogatstvo zanima, ste dobrodošli v Dominikanski samostan. Zadeva bo odprtega tipa, tako da boste lahko prišli vsi in slišali nekaj o tem. S kolegom Alešem Štegerjem bova naredila uvod v to knjigo. Še na en dogodek bi vas želel upozoriti. Na isti dan, torej 20. februarja, imamo, kar se mene tiče, izjemen znanstveni simpozij na temo, kjer želimo vsebino moje knjige podpreti tudi z različnimi vidiki stroke. In tako bo torej uvodni predavatelj, ne, bo torej duhovnik, dr. Karel Gržan, ki bo nekaj povedal o duhovnosti, dr. Tomislav Šola iz Zagreba, gospod Goran Marjanović iz Beograda in tako dalje. Skratka, zelo, zelo zanimiva druščina ljudi in seveda vabljeni tudi vsi na ta posvet, ki bo odprtega tipa tudi v Dominikanskem samostanu. Začel se bo zjutraj ob 9.30 uri in traja celi dan. In vsi tisti, ki bi radi nekaj več slišali, ne, o tem, kaj zavest človeška je,
kaj človeška duhovnost je, ne, in kako jo z različnimi obrednimi praksami lahko dosegamo. Dobrodošli v Dominikanski samostan 22.2.2020. Gospod Čelan, hvala za pogovor. Hvala tudi vam za povabilo. Mistika in pomen ter namen kurentovega obredja so torej mogočni. Vsak pa jih doživlja po svoje. V prihodnji oddaji pa bomo nekaj več besed namenili 60. Kurentovanju, ki se je sicer simbolično pričel s kurentovim skokom na domačiji drugega princa karnevala. Mesto Ptuj pa bo osrednje dogajanje gostilo od sobote 15. februarja dalje. Z nami bo direktorica Zavoda za turizem Ptuj, gospa Tanja Srečković-Bolšac.